Huta je postala očitno hiša strahov, kaj ne danes? Ja, ne čisto huta, ampak podaljšek hute. Ja, smo danes pripravili še eno manjšo posebno, sicer tako doma narejeno, pa vendar verjamem, da otroci uživajo tudi v malo strahu. Sicer pa ponovno pripravljeno ena taka noč čarovnic za otroke z razno raznimi delavnicami, igrami in še marsičim drugim, kaj ne? Tako je, že 10. leto, letos pripravljamo to prireditev za otroke v tem času, torej jesenskem, tik pred jesenskimi počitnicami. Znova smo pripravili veliko športnih delavnic, poligonov spretnostnih, ustvarjalnih delavnic, seveda imamo tudi za kaj za pokrepčati, tako da otroci verjamem, da uživajo v zbiranju nalog oziroma potem za nagrado tudi dobijo kakšno malenkost, recimo poslikavo obraza ali pa kako posebno sladkarijo. Vse je torej tematsko. Ja, tematsko na to prehod, bomo rekli, iz luči v temo, torej iz daljšega dneva v krajšo, ta Halloween, jesen in pa seveda narava gre počasi spat, mi pa tudi bomo se malo umorili.